debeli hrib, vinogradniško sadjarsko društvo si. Poleti se je odvil drugi festival narodno-zabavne glasbe Dolenjska na Debelem hribu. Tako kot lani je številčno in odlično razpoloženo občinstvo slišalo kar 15 ansamblov. Ti so se predstavili s po tremi skladbami. Po eno so izbrali slovenske glasbene zakladnice, ena je bila nova, avtorska, izkazati pa so se morali tudi z vokalno a kapela izvedbo poljubne skladbe. Strokovna komisija v sestavi Tone Tritof, Janez Goršič, Peter Fink, Simon Ceglar, Franc Lovšin in predsednik Tomaž Tozon je nagrado za najboljšo izvedbo in najboljšo akapelo ter absolutno zmago prisodila ansamblu Povratniki. Povratniki, danes ste prejeli kar 3 nagrade, so bile pričakovane? Nikakor ne, tega sploh nismo pričakovali in to je za nas veliko presenečenje. Obenem pa za vse trud, ki smo ga vložili do tedaj, je poplačan za sem. Glede na to, da ste prejeli kup nagrad, ste se veliko pripravljali za ta festival? Moram povedati, da niti ne, povratniki smo imeli, trenutno smo imeli dopust, so bili vsi na morje in v bistvu smo se ta teden zdajšnji, smo se srečevali, rečemo nekje 4 vaje, skladbe so bile pa že prej posnete, tako da so že bile malo, rekli, v krvi. Ta srečko čudežno bova kupila in srečno živela do zadnjega dne. Na festivalu je slavil tudi ansambel Krjavelj, osvojili so 3. mesto po oceni strokovne komisije, Matej Kovačič pa tudi nagrado za njihovo melodijo. Najboljše besedilo je prispevala Darinka Kovač za Vižo 2 strani sveta dolenskih zvokov. Na drugi strani je sveta pomankanje brezna, edino kar se lesketa je solza žalostna. Drugo mesto po mnenju strokovne komisije pa je pripadlo skupini Gadi. Zmagovalci po izboru občinstva so postali 3 nasmejani fantiči iz ansambla Petan. Fantje, danes ste zmagali strani občinstva. Kakšni so občutki takoj po zmagi? Občutki so zelo dobri, res. Potrudili smo se, dali smo vse od sebe, kakor sami znamo. In nimam kaj, no. Zelo smo veseli. Zmagali ste z veliko prednostjo, kar 727 glasov je bilo vaših. Povejte, kako ste se pripravljali, ste imeli kaj oboževalcev, sabo ste pripeljali kaj prijateljev? Ja, pripeljali smo seboj seveda vsi 3, pa svojo družino. Je v letošnjem letu v načrtu še kakšen festival? Ja, v načrtu imamo še festivale, in sicer Šentjernejski festival imamo še in decembra je festival v Dolenjskih Toplicah, te se še nameravamo udeležiti ali pa mogoče še kakšnega drugega. Čakaj še malo, nazaj te dobim. Vabimo vas k ogledu posnetka festivala Dolenjska 2011, ki si ga boste v 2 delih lahko na Golica TV ogledali v soboto 1. in 8. oktobra ob 20. uri.